Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni, gledate oddajo Iz oči v oči. V studiu pa nocoj pozdravljam puščavskega lisjaka in pa župana občine Log Dragomer, Mirana Stanovnika. Gospod Stanovnik, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Najprej najlepša hvala, da ste se odzvali našemu povabilu za gosta v oddajo. Pa bi kar začela takole akcijsko, ker ste človek akcije. Kako bi se opisali našim gledalkam in gledalcem? Ste Robocop? Ne, mislim, da sem to večkrat dokazal tudi za kakšno solzo v očeh, za dejanje, ki sem jih pač počel v svojih letih predtem in mislim, da sem čist res normalen človek in poskušam biti normalen, čeprav bi kdo pripisal mi kaj drugega. No, najbolj vas poznamo predvsem po vaših motorističnih podvigih, predvsem po reliju Dakar. Pa me zanima, kako se je začela sploh vaša športna pot in pa ali ste že od vsega začetka stavili zgolj na to motociklistično kariero ali ste se profesionalno morda ukvarjali tudi s kakšnimi drugimi športi? Ja, zdaj sem že v teh letih, da lahko rečem, z čemu sem se ukvarjal. Začel sem kot seveda podeželski deček, ker ni bilo niti sredstvo za kaj drugega, za atletiko. Tekel sem na srednje proge, kasneje, tako da v bistvu sem 12 let, lahko rečem, prebil v kraljici športov, na kar sem res ponosen. No, tudi v naši bivši državi smo nekako dosegali lepe uspehe, tudi ekipno. Potem pa, ko dobiš enkrat tako osnovo, se lahko skoraj vsak šport vključiš in tudi nekaj let sem igral nogomet, 6 let sem dirkal s kolesom na cesti, smučal sem v svetovnem pokalu v Telemarku. Veliko tega sem počel, no, da ne omenjam tudi tistih avanturističnih zgodb iz Camel Trophyja 90. leta, potem na Aljaski med Eskimi in tistim res najbolj ekstremnim temperaturam smo se borili na Fulda Challenge in tako dalje in tako naprej. Ta motociklizem je prišel pa mogoče ne toliko slučajno, ker pač moški mora nekaj tazga imeti, da nekaj se pošraufati, pa da diši po bencinu. Ne? Ampak en tak impulz je prišel do mene preko Janeza Rajgla, on je znani košarkarski delavec in tako naprej. Leta 95 je pristopil in rekel, a bi šla mi dva na Dakar, ne? In sva se odločila hipno, brez posebnega premisleka in potem tudi šla in sva bila prva udeleženca Slovenije leta 96, tako da jaz sem sicer končal 3-tedensko dirko, 21 etap, on je nažalost v tretji etapi zaključil v Maroku in potem pa sem nadaljeval še skoraj 20 leti. Torej vas je Dakar dejansko zelo zasvojil. Kaj pa je tisto najbolj pomembna lekcija, ki ste jo odnesli iz Dakarja? Kaj se človek lahko tam nauči? To je velika šola. Naš ali pa vaš novinarski kolega Peter Kavčič je rekel enkrat ob eni priložnosti, da se z dakarske dirke fantje vrnejo kot možje. Torej tako, kar je včasih veljalo za vojsko, ne? Za vojsko, recimo, ne? No in tudi kakšna vojska pomaga k temu, tej preobrazbi. Predvsem pa gre tukaj za eno veliko stopno odgovornosti do vsega, kar počneš tudi potem kasneje v življenju. Vemo, da je to zelo nevaren, atraktiven šport in da, ko neodgovorno ravnaš z ročico za plin, je lahko za tebe smrtno nevarno. In ko se enkrat zavedaš te nevarnosti, kjer popravnega izpita ni, res poskušaš življenje jemati malo drugače, tiste hipne odločitve postanejo bolj preudarne, začneš zaupati tudi bolj, oziroma iščeš ekipo, kateri lahko bolj zaupaš, lahko rečemo brezpogojno zaupaš, tako mehanikom, razvojnim inženirjem in tako naprej, ko se take motorje testira pri polnih hitrostih, je treba res zaupati ljudem. Na dirki se ne da vse načrtovati pa prekontrolirati, ampak je treba tudi zaupati in isto se potem ta stopna zaupanja in ta način življenja prenaša v družino, v
okrog sosedov, če lahko tako rečeva, in tudi seveda v normalni ali poslovni del življenja ali pa tudi širše zdaj, recimo, kar se nahajamo v taki funkciji. No, omenili ste to smrtno nevarnost oziroma res veliko nevarnost, ki na tovrstni dirki priti na dirkače. Prebrala sem, da je en del Dakarja celo dirkanje skozi neka minska polja. Dejansko, da še niti vojaki ne vedo, kje sploh so te mine postavljene. Očitno vas dajo potem na preizkušnjo, da vi to odkrijete ali kako, mislim, sliši se grozljivo. Ni načrtno speljana trasa tako, da bi se nekako med minskimi polji vozili, vendar vemo, da v Afriki, to govorimo za afriško dirko, v Afriki so potekale vojne, razno razne, tudi vojne, kjer so se minska polja postavljala nenačrtno, nenačrtovano in nobeniti postavljavci ne vejo več, kje so, kam so postavljali te mine. In v, sploh v zahodni Sahari se je dogajalo tako, to, da če je tekmovalec zašel izven predpisanega koridorja, ki je bil začrtan nekako preko GPS oziroma potne knjige, je imel veliko nevarnost pred sabo, da stopi na mino. In to se je zgodilo, tudi tovornjak je na mino zapeljal in je bila posadka resno poškodovana. Tudi smrtna nesreča se je zgodila in tako naprej. In tudi vsi taki dogodki pustijo na tekmovalcih ene posledice. Jaz sem en tistih mensedi, ki za vsake tudi najbolj slabe izkušnje poskušam potegniti najbolj koristne podatke, da se kaj takega ne bi zgodilo meni oziroma da bi bil čim bolj pozoren in mislim, da je vse, kot sem že prej omenil, taka dirkanja sploh v Afriki po tistih resnih brezpotih ena velika šola za življenje. No, francoski dirkač Hubert Auriol je med drugim izjavil, da se na tej dirki Dakar vse odloča v glavi, torej, da zmagovalec ni tisti, ki najhitreje pelje, ampak tisti, ki ima v glavi jasno zastavljen cilj. Res je. Hubert je tudi bil direktor Dakarske dirke 8 let in dva se osebno dobro poznava, sicer je že v letih, tako kot... 52-letnik je, tako da ja, se lahko izračuna, koliko je star. Ja. In on je tisti, lahko rečemo, še zadnji direktor dirke, ko je bil v tem športu še romantični duh afriškega Dakarja. Kakšen pa je to? Romantika v športu je pozabljena. Govorimo o tem, da se res tekmovalci z katerega koli športa udejstvujejo tekmovanj zaradi srčnosti, zaradi potrebe po tem, da dokaže, da so hitrejši, boljši, vzdržljivejši in tako naprej, brez pomagal, brez nepotrebnega prepovedanega dopinga in tako naprej, brez tega, da bi razmišljali že preliminarno, koliko bom pa za to plačan, kakšne so pa nagrade in tako naprej. Ko se je seveda šport v zadnjih letih spremenil do te mere, da je to ogromen biznis, je tudi ta romantika nekako izgubila svoj pomen. Tudi Hubert je nekako bil zamenjan kot posledica vsega tega novega pogleda na to dirko in še na ostale športe. Tako da v bistvu smo v eni novi eri, ki se pač moramo tudi zavedati. Kako pa ste vi poskrbeli, da ste imeli tako uravnoteženo in pa osredotočeno psiho? Ali ste imeli tudi morda kakšnega psihologa, kakšnega strokovnjaka, ki vas je pumpal s tem, da ste najboljši? Ne, mislim, da je tudi, da je prav, da ne misliš, da si najboljši, vendar sem se vsake dirke lotil res analitično. Že nekaj dni, pa ne veliko, pred dirko, sploh pa zadnji dan, sem se posvetil natančno trasi. Za črto sploh tiste tritedenske dirke, brez mehanika sem nastopal, so bile izredno veliki izziv in sem tudi načrtoval taktiko, kdaj so tiste ravninske etape, kjer je treba biti pameten. Maroko je kazal zelo velike zube za nepazljivim voznikom, ker je poln pasti tudi za navigacijo in tako naprej, je zahteven in vedeli smo tisti bolj izkušeni, da treba Maroko preživeti. V Mauritaniji pa gas
do konca. Ne? Zato, ker so prihajajo sipine, potem puščava, ki je res težka in tako naprej. Tam noti so se začele kazati razlike in potem vse do Senegala. In nekako lahko rečem, da sem sam v svoji glavi se znal tako dobro skoncentrirati, osredotočiti na tisto, kar mi je cilj, da res nisem potreboval zunanje pomoči. No, v tem intervju ste že večkrat omenili navigacijo, tudi sicer veliko krat piše, da je Rally Dakar ravno zaradi te navigacije, ker se dirkači tako pogosto izgubljajo tudi po več dni, tako zahtevna preizkušnja. Ja, Dakar je za nekatere dejansko avanturistična zgodba. Za mene kot športnika nikoli ni bil tak izziv, zmeraj sem šel nekako na rezultat. Je pa res, da zdaj s temi pomagali v moderni dobi organizator praktično ves čas natančno ve, kje se tekmovalec nahaja, v kakšnem stanju je. Tudi mi lahko spremljamo online preko različnih elektronskih medijev točno določenega tekmovalca, vemo s kakšno poprečno hitrostjo se giblje in tako naprej, ker seveda v tej novi dobi je treba šport približati ljudem, da se potem tudi ta denarna sredstva tam notri prav investirajo. Ne? V tistih časih je pa seveda bilo zelo pomembno, da si bil dober navigator, tudi zdaj je to pomembno in tudi zato, ne da bi se ravno zgubil, lahko se zgodi, ampak zato, ker je v potni knjigi dobro napisano tudi, kje so mesta, ki so zelo nevarna, kjer lahko dejansko se tekmovalec smrtno ponesreči ali zapelje v minsko polje ali kakorkoli drugače, tako da si moral kot tekmovalec ves čas spremljati to potno knjigo, da si vedel, kje se nahajaš in da bi temu primerno potem reagirati. No, ampak zanima me, ali signal vleče skozi celotno puščavo. Zdaj smo vsi odvisni od telefonov. Kako vas najdejo, če bi se na primer izgubili? Zdaj in tudi takrat so vse te povezave potekale preko satelita. V tem trenutku, zdaj v moderni dobi, ima vsak motor oziroma vsako vozilo najmanj 3 satelitske antene na vozilu, tako da se preko dispečerskega centra, ki je v Parizu, vse natančno ve. Če bi se zgodilo to, da prije do enega nesrečnega dogodka, ko se motorist nekako zaleti v vertikalno oviro, elektronske naprave zaznajo ta nenadni pojemek in če se motor v določenih sekundah ne postavi po koncu, se pravi, da tekmovalec pomeni, da tekmovalec verjetno leži, se takoj sproži avtomatsko reševalna akcija in se točno ve, kateri tekmovalec je v nevarnosti, kje se nahaja in tako naprej, tako da so helikopteri tako ali tako vedno v zraku in so v res hitrem času na tistem mestu, ko morajo biti. No, med drugim je znan primer, mislim, da iz Saudske Arabije, če se ne motim, ko je eden izmed teh tekmovalcev, ko se je ponesrečil in so ga potem našli šele čez čas mrtvega ob njem, izpraznjene signalne rakete. Dejansko tudi to priča o tem, kako nevaren, kako zahtevan je ta podvig. Ja, res je, če gledamo tudi statistiko, mislim, da je že preko 60, mislim, da 61 ali 62 smrtnih žrtev v teh 42 letih se zgodilo. Jasno, vzroki so različni. Zgodi se tudi to, da se je v preteklosti, sta se dva tekmovalca v bistvu znašla v nevšečnosti zaradi dehidracije na sipinah. Signal se je nekako mešal in so reševalci rešili samo enega, drug 200 metrov stran je pa ostal brez vode in tudi zaradi dehidracije umrl. Jasno, to se dogaja in krog je nekako se sklepa na tak ali pa drugačen način in verjamem, da je pač določeno, kje bomo končali svojo življenjsko pot in mislim, da tisti, ki se res znajde, da konča življenjsko pot na taki dirki, ki se jo je sam izbral in mogoče tudi dobro, vendar za tiste, ki jo ostajajo, pa vsekakor ne. Zagotovo, ne. No, tudi vi niste vedno prišli nazaj zdravi in celi. Spomnimo se samo na primer nesreče, ko vam je zlomilo tako prst, da vam ga je zarinilo v dlan, pa zlomljeno hrbtenico ste imeli, pa oslepeli ste celo, ko je motor padel na vas.
Ja, živ sem, zdrav sem. To je edino, kar šteje. Ja, to so vse dobre izkušnje, lahko rečem. In do dobra sem preveril sposobnost naših slovenskih travmatologov. So sposobni, a ne? Zelo nobenega posega, resnega posega, ki ni bil nujno potreben v tujini, nisem dovolil, zato ker prisegam na slovenske strokovnjake in se jim spet in ponovno zahvaljujem, da sem lahko bil del te zgodbe oziroma, da so bili oni del moje zgodbe. In ja, vse to so izkušnje in če jih znaš nekako implementirati v nadaljne življenje, je to super. In ni konec sveta, če je juha mal preveč hladna ali pa če je pijača mejhen preveč topla. To se dogaja, da pač ljudem, ki nimajo nobene posebne pametne izkušnje, da jamrajo za čisto vsako stvar. Ko se enkrat srečaš z navidec nerešljivimi problemi, potem veš, da praktično pravih problemov sploh ni in tudi take poškodbe, ki so se meni dogajale, lahko rečem, da je bila samo dobra popotnica, da sem še bolj pokončno prišel domov. Torej ste pravi optimist, no to zagotovo sporoča tudi ena izmed misli objavljeni v knjigi, v kateri ste tudi vi v glavni vlogi, napisal jo je David Stropnik in tam ste izjavili, da v težavah je najbolje ne misliti na slabe stvari, ker če misliš na slabe stvari, se ti res zgodijo. Ja, se je že dokaz to, da če pri polni hitrosti gledaš v kamen, da ga ne boš povozil, ga sigurno povoziš, ne? In če si boš ves čas govoril, kako te je strah, da ne bi odstopil, da ne bi se motor pokvaril, da ne bi padel, slej ko prej navlečeš, to je moja teorija, ne? To zadevo na sebe in se to zgodi. Točno se spomnim, kako sem nekako sam v sebi vizualiziral sigurno 50-krat, kako kot zmagovalec prihajam na cilj kolesarske dirke v Novem mestu in to se potem tudi zgodilo. Zato, ker enostavno misel ima za moje pojme eno veliko težo, en velik pomen, še večjo težo ima izgovorjena beseda in tako naprej in vse te ta energija se vrti okrog nekoga, nečesa in jaz verjamem, da je edini izhod to, da dvignemo glavo, da pogledamo okrog po svetu in si rečemo, to je to, takli smo, vesel sem sam za sebe in dajmo iti z optimizmom naprej. Verjamem, da so vaše misli za marsikaterega našega gledalca nadvse navdihujoče. Ste tudi sicer morda kakšen motivacijski govorec? V bistvu se srečujem velikokrat z skupinami, ki želijo zvedeti, kaj se je dogajalo meni v tistih kritičnih trenutkih, ko sem bil v navidez res brez izhodnih situacijah. Ne? In jaz sem zelo vesel, da sem del tega življenja, da me povabijo različne skupine v svoje sredine in se lahko pogovarjamo in sploh sem vesel mladih, ki se sprašujejo včasih, kakšna je moja prihodnost, a je sploh vredno se izobraževati, ne vem, truditi, kakorkoli že. In seveda meni največ pomeni tudi nagrada, Evropska nagrada za fair play. In za pošteno igro. Za pošteno igro. In tudi mladim športnikom je prav, da trenerji, pedagogi in tudi starejši športniki vcepimo v glavo, da ni zgolj le rezultat tisti, ki jo srečuje, ampak še marsikaj drugega. No, tudi vi ste sicer poznani po tej pošteni igri, tudi na Dakarju ste pomagali drugim v stiski. Nikoli niste bili tisti, ki bi se grevil za najboljši rezultat, ampak je bil vedno na prvi strani oziroma v prvi vrsti človek. Ja, mislim, da je treba res povsod, ne samo v športu, povsod je treba biti v prvi vrsti človek in potem daleč nič in spet človek in tako naprej. Človek je tisti, ki ima seveda te vrednote, katere živimo, katera moramo živeti in komunicirati z ljudmi med sebojno na tisti ravni, ki si jo človek zasluži in človek z vsemi pravimi človeškimi lastnostmi je nepogrešljiv kapital in en potencial naše družbe in mislim, da se tega včasih premalo zavedamo.
No, če se vrneva še malo k dirki Dakar, v tej knjigi, ki sem jo omenila, torej avtorja Stropnika, sem našla eno zelo zanimivo misel. Če sva prej govorila o travmatologih, pa so zagotovo svoj delež k vašemu uspehu ali oziroma pa k uspehu ostalih dirkačev pripomogle maserke, dakarske maserke. Takole piše, da ne bo kdo rekel, da sem karkoli spremenila ali si po svoje razlagala. Na cilju si želiš, in to ste vi rekli, na cilju si utrujen, želiš masažo razbolelega hrbta, dakarske maserke pa razmišljajo le, kako bi sek le. Plačati moraš dvojno ali trojno, da te res le zmasirajo. A je to res? V bistvu, jaz tega nisem doživel. Aha. Res nisem, zato ker sem bil mogoče premali izkušen. So pa francoski tekmovalci, ki pa dobro govorijo jezik, ki se govori tudi v Afriki, znali povedati, da takrat, v tistem času, ko pridemo mi v cilj, v Dakar, se kar nekaj ženskega sveta zgrne okrog tistih hotelov in takrat je verjetno možno vse. Jaz pa običajno sem letel zelo, zelo hitro nazaj domov, mogoče že naslednje jutro, takoj po razglasitvi, da teh izkušenj nimam, bi pa mogoče David znov kaj več povedal. Se pa govori, a ne, in o drugih dirkačih in potem veste, kakšen ne bi bil ta vzorec, ampak dovolj o tem, to je bilo edino nerodno vprašanje, ne bom vas več spravljala v zadrego in tudi jaz se ne bom več mutila, ker je res taka tema, ampak sem rekla, povprašam, v knjigi je, zakaj pa, da ne bi tega tudi jaz, no, ampak če se dotakneva še malo vaše ljubice motorja, kdo pa je skrbel za motor med tem, ko ste bili v Dakarju? Ja, v bistvu jaz sem se vedno želel, da bi imel mehanika iz Slovenije. Aha. To je bila moja vedno želja, vendar nekako nisem dobil prave osebe, ki bi pač izpolnila vsa pričakovanja in potrebe na taki dirki, tako da sem se orientiral na Kaiser Torstna iz Nemčije. On je bil potem praktično 15 let moj mehanik, in to seveda dober prijatelj iz Kaufbeurna, on še vedno ta trenutek, ki je na dirki nekje v Afriki, tudi pomaga drugim ekipam in tako naprej, živi za ta šport in je res izredna oseba. Tudi sam je poskusil dirkati, da ve, kaj, s čim se srečuje tekmovalec, kaj tekmovalec potrebuje. Ne potrebuje izključno samo mehanika, ki skrbi za njegov motor, ampak je tudi ena tista vez, ko se normalno lahko pogovarjaš z nekom, ki razume, kaj mu poveš. Ko prideš iz nadmorske višine 5000 metrov, recimo v Južni Ameriki in poveš, da nisi bil sposoben dati komentarja v kamero Eurošporta, ker ni bilo dovolj kisika v možganih in tako naprej, bo natančno videl, kaj mu govoriš. Če se mi pogovarjamo v sredi Ljubljane, bo to težko razumeti. Si vsak lahko razlaga čisto po svoje. Ja. Sicer pa je Dakar zahtevan tudi zaradi tega, ker čez dan se dirka. Po noči morate pa potem pripraviti motor za naslednje jutro, pa verjetno še psiho sestaviti, pa sami sebe, kolikor toliko vred dati, glede bolečin, glede ran. Kako sploh izgleda dan na Dakarju? In to traja 3 tedne, če se ne motim, a ne? Ja, včasih je bilo 3 tedne, zdaj je to dobrih 10 dni, vse skupaj. Vse se je skrajšalo, vse je bolj šprintersko, ni več tako maratonsko, kot je bilo prej tudi temu primerno, jaz mislim, da bolj nevarno. Je pa res, da bi težko rekel, da gledamo tako dirko, kot je Dakar, po dnevih, po etapah. Če je bila dirka dolga 3 tedne, je praktično bilo to v kosu. 3 tedne maksimalne koncentracije, osredotočenje izključno samo na tisto, kar je osnovno, se pravi dirkanje, priprava in tako naprej. Čim boljša regeneracija, čim boljša prehrana, kar se pač da v teh razmerah doživeti in organizirati. In običajno smo ostajali tam od 3 zjutraj do 3:30, etapa se je začela že po noči, tako da smo prišli na štart hitrostne preizkušnje z dnem, potem so šli helikopteri v zrak in se je začela dirka, tako da je tekmovalec imel praktično 12 ur čelado na glavi, kar pomeni pol dneva, ostalega pol dneva je bilo treba
motor pripraviti za naslednji dan, pogledati, kakšna etapa nas čaka, koliko goriva je treba točiti, kako treba pripraviti vzmetenje, kakšne gume, a so dobre, niso dobre. Skratka, vse ta protokol je bilo treba zapeljati. Zvečer okrog 9 do 10 je bil briefing oziroma en sestanek vseh tekmovalcev za organizatorji, da so povedali, kaj nas čaka naslednji dan. Potem pa okrog polnoči enih spat, potem pa seveda spet ostati in tako naprej. In ta cikl se je vrtel. Vmes je bil tudi dan počitka, se pravi temu, samo to ni dan počitka, to je dan brez dirkanja, ker takrat se so upravljala opravila okrog motorjev in tehnologije, ki se pač dnevno niso dala in tako naprej. Vse je nekako planirano in predvideno na taki dirka. Sicer take dirke ne moreš vrhunsko zaključiti. Ko sem se pripravljala na ta intervju, sem res razmišljala, koliko bencina pokurite, ampak sedaj, ko ste omenili hrano, sem se pa spomnila, da mora človek tudi jesti. A ste na suhih dnevnih obrokih bili ali ste si privoščili, ne vem, kakšno hrano, kakšnem bolj prestižnem hotelu sredi puščave? Tudi ti so namreč, na primer, v Tuniziji vrata v Dus, hotel 5 zvezdic, zato vprašam. No, mi v Afriki nismo dirkali po takih brezpotih, ampak res po brezpotih, ki je tudi 500 km ni bilo ničesar. Zelo vezani smo bili na catering, na prehrano samega organizatorja, zelo kvalitetno hrano. Zajtrk je bil, seveda, jaz sem si vzel veliko časa za zajtrk, najmanj 1 uro pa pol, tako da sem se res pripravil za cel dan, ker med samo dirko za tiste boljše tekmovalce ni bilo časa jesti. Takrat, ko smo točili gorivo, si z eno nogo držal tisto kanto 200-litrsko, da je bencin tekel v rezervoar, sam pa si nekako zabasal eno ploščico energetsko v usta in tisto prežvečil, splaknil z vodo in je šlo naprej. Ne? Potem pa, ko priješ v cilj, spet prehranjevanje tako in drugače za regeneracijo, za energijo, skratka vse nekako v tem vidu, da si bil naslednji dan res spet energetsko pripravljen na samo dirkanje in tudi moramo vedeti, da tudi miselni procesi, ta koncentracija pobere ogromno energije skozi možgane in ja, to je en tak resen projekt, ki ga je treba jemati za vseh strani zelo odgovorno. Gospod Stanovnik, pred oglasi me zanima samo še tole, torej, kot smo slišali danes, ni Dakar, Rally Dakar, samo fizična preizkušnja, ampak verjetno tudi finančna. Kako pa je bilo s pridobivanjem oglaševalcev? So imeli posluh? So imeli kakšne občine posluh? Ja, če začnem pri občini, na občini Vrhnika, kjer sem dobil takrat najvišje priznanje, občinsko priznanje za uspeh, ki sem ga dosegel na Dakarju, so mi potem, ko sem naslednje leto prosil za finančno pomoč, če bi šlo, ponudili celo 250 nemških mark. Sama dirka je pa stala bistveno več, govorimo od okrog 100 tisoč evrov, tako da v bistvu sem se lepo zahvalil in ugotovil, da pač občine niso tiste, ki lahko financirajo, tudi danes vem, da ne morejo. Aha, iz lastne kože. Tako da sem se orientiral na druge pokrovitelje doma in v tujini in z vsemi smo ostali v res prijateljskih odnosih, si pomagamo tudi izven zdaj dirkanja, tudi prej smo si in skozi take fairplayovske pogodbe, lahko rečem, so se rojevajo izredno dobri odnosi in lahko rečem, tudi to je ena krasna izkušnja za življenje. Gospod Stanovnik, najlepša hvala za enkrat. Sedaj so pred nami oglasi, vendar, drage gledalke, dragi gledalci, ne zamudite, že čez nekaj trenutkov sva nazaj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v drugem delu oddaje Iz oči v oči, v kateri nocoj gostimo puščavskega lisjaka in pa župana občine Log Dragomer, Mirana Stanovnika. Gospod Stanovnik, kako pa ste sploh dobili vzdevek puščavski lisjak? Vemo, da je bila to militantna oseba, vi ste tudi sicer bili v vojski, ampak zakaj puščavski lisjak?
Ja, ta naziv je prišel iz smučarskih krogov. Jaz sem veliko delal kot smučarski učitelj, demonstrator, tekmovalec in tako naprej. In seveda smučari, sploh tisti, ki so veliko po svetu, imajo bujno domišljijo in so takoj našli v meni eno podobnost, tudi s tem povezano seveda z mojega vojaškega življenja, takega in drugačnega. Potem tudi general, ki nekako ni bil mogoče moj predhodnik v Afriki, ne, je žel dost visoke uspehe nekaj časa, ne, in zato so verjetno poimenovali me po njem. Je pa res, da je to en tak dober vzdevek, se skozi nosi eno pozitivno noto, tako da se nikoli nisem pritoževal. Verjamem. A se še kdaj usedete na motor? Se, ampak zelo poredko, preporedko, sicer z samim poučevanjem nekako že se srečujem v teh vožnjah, sicer pa dirkam ne več. Kar nekaj časa sem porabil, ko sva z starejšim sinom trenirala motokros, se pravi, on ga je nekaj časa treniral, zdaj se je pa on posvetil čisto prostemu plezanju in tako da motor stoji v garaži, čaka na mlajšega bratca, če se bo on loteval. In moram reči, da se z motorjem vozim več ali manj po opravkih. Torej, Martina vleče v višave, kaj pa Jakob? Po slikah, ki so na spletu, se vidi, da je zelo lušten fantek, kaj pa njega zanima? Njega zanima pa vse, ne. On je nepremično opazuje in pomaga komorkoli ali mamici ali meni v kuhini, meni v delavnici. Skratka, je otrok triletni, ki srka vse, kar se da, vozi se seveda že z motorjem. In ne vem pa, kako bo, kaj ga bo zagrabilo, vendar zbira srka in potem jaz verjamem, da bo on znal to nekako presortirati do tiste mere, kar ga bo najbolj zanimalo. Kaj pa sicer počnete v prostem času, kot vidim, se zelo ukvarjate z otrokoma. Pa ženo greste tudi radi z avtodomom na okrog, še prakticirate avtodom? Nažalost ne. Nimamo ga več, ker enostavno ni bilo časa za potovanja. Dokler sem dirkal, smo družinsko potovali na dirke, kasneje pa, ko sem se resno lotil tega novega poslanstva, lahko rečem, da je ta nova, ne več tako nova služba, način življenja. In je nekako vezano malo bolj lokalno, kar ne pomeni, da me utesnjuje ali karkoli, z veseljem jo opravljam. Jasno je pa tudi to, da ker sem se v mogoče bolj poznih letih začel ali pa odločil za ustvarjanje družine, mi je zdaj prioriteta družina. Se pravi otroci, družina, ker mislim, da družina potrebuje dva starša, prisotna starša. Ne enega v pisarni, drugega pa doma za štedilnikom, ampak dva prisotna starša, ki spremljata razvoj otrok, ki jih nekako usmerjata, predvsem pa, ki sta vzgled otrokom. Ker otrok se ne da kar vzgajati, otroci posnemajo starše. Res je, torej ne glej, kaj govorim, ampak glej, kaj počnem. No, omenili ste, da se otrok ne da vzgajati iz pisarne. Ne da se jih vzgajati niti iz Filipinov. Vi ste bili celo televizijski voditelj oziroma šli ste na Filipine, kjer ste vodili potem resničnostni šov. Ja, res je ena izredna izkušnja. Preden sem se odločil za to pot, sem želel videti tudi, kako oddaje potekajo. In ko sem videl, da se da skozi oddajo tudi mladini nekaj sporočiti, nekaj pozitivnega sporočiti, sem se odločil, da je to moje poslanstvo, da moram to oddelati. Vendar je bil pogoj, da to oddelam pošteno tudi to, da je za kolibo brnel generator, preko katerega sem lahko dnevno upravljal tudi posel na občini, imel sem sabo računalnik in tako naprej, kljub temu, da so to Filipini zelo oddaljeni. Seveda, tekmovalci so bili pa na oddaljenih dveh otokih, kamor smo se vozili iz tabora z hitrimi čolni in res so trpeli. Bi očitno malo manj, bi še kdaj ponovili to izkušnjo? Bi, z veseljem. Zato, ker se mi zdi, da se tudi ta vez med tekmovalci in menoj preko ene nevidne povezave kvalitetno vzpostavila in še vedno se družimo. Družinsko smo prijatelji. Ta izkušnja za tekmovalce
je bila nekaj posebnega. In če gledam, ko jih spremljam zdaj v njihovih karjernih poteh, so šli za dve stopnici na višji nivo, nekateri delujejo tudi zelo mednarodno, nekateri so doma uspešni in lahko rečem tudi humanitarci in tako naprej. Moram reči, da je ta izkušnja veliko doprinesla nekomu, ki pa je mogoče javnosti majhen skrito. No, preden ste postali župan, ste delali v slovenski vojski, imeli ste visok častniški čin stotnik. Ja, bili ste poveljnik športne enote v slovenski enoti, slovenski vojski, se upravičujem, kako je to vplivalo na vaše izoblikovanje osebnosti? Zagotovo, no najprej morava, jaz sem povedati to, da nazivni čin je bil stotnik, potem sem se jaz odpovedal višjemu činu oziroma častniškemu in nadaljeval kariero na zelo visokem počastniškem činu. Višji praporščak je zelo cenjen čin v slovenski vojski, tako da sem izšel iz vrst slovenske vojske s takim činom, na katerega sem zelo ponosen, tudi na svoje kolege, ki so ostali tam. Je pa res, da sem več kot desetletje vodil športno enoto. In v športni enoti slovenske vojske je zaposlenih veliko vrhunskih športnikov in športnic, kar je ena velika pridobitev oziroma ena velika pomoč slovenskemu športu in tem ljudem, ki včasih rabijo tudi suport takrat, ko jim ne gre v športnih rezultatih. In veliko se da od njih naučiti, zelo smo povezani še vedno, čeprav nismo več v tem kontaktu. In športniki, vrhunski športniki vejo, kaj je pošteno, kaj je prav, kaj ni prav. In lahko rečem, da sem imel veliko čast, da sem sodeloval z njimi in sem se ogromno od njih naučil. No, in potem ste se leta 2014 odločili, da boste kandidirali za župana in tudi uspeli. Kako to, da ste se odločili iti iz vojske v politiko dejansko, ker v vojski v bistvu nimate pravice, čeprav vem, da bi se politično udejstvovali kakorkoli? Res je. Videl sem eno oddaljeno priložnost, izziv, da ponudim svojim sosedom, svojim sovaščanom, s katerim smo v zelo dobrih odnosih že od majhnih nog, nekaj, kar sem se uspel naučiti širom po svetu. Da sem videl tudi druge kulture, druge pristope, druga dojemanja življenja, vsega dobrega, slabega in tako naprej. In se mi je zdelo, da je potrebno, da kot družinski član družine, ki je vedno bila aktivna v vaškem ali pa lokalnem življenju, tudi jaz dam svoj prispevek kot naslednik očeta, ki je bil več kot 40 let poveljnik gasilskega društva in tako naprej. In na ta način sem želel svojim soobčanom dati nekaj sebe, delček tistega in svojih izkušenj, svojega pozitivnega pogleda na svet in ker tega mislim, da manjka. Dal sem se na voljo in oni so izbrali to, kar so izbrali. Verjamem, da so v večini zadovoljni. Bomo pa videli, kako bo čez nekaj let, ker se rezultati ne kažejo čez noč. Delamo zelo načrtno, preudarno in lahko rečem samo to, da boljše ekipe, kot jo je pri nas zdaj v moji ožji sredini na občinski upravi, jaz še nisem srečal v življenju. No, čeprav ste župan manjše občine, Log Dragomer, pa dosegate velike rezultate tudi s črpanjem evropskih sredstev. Glede na to, kakšen problem je v Sloveniji počrpanje teh evropskih sredstev, v čem je pa potem vaša skrivnost? Veste kaj, v bistvu se ni nobena skrivnost. Mi smo že v prvem letu mandata pripravili z ekonomsko fakulteto v 8 mesecih strategijo razvoja naše občine. V sodelovanju z občani, z delavnicami in tako naprej. In do 2035 vemo, kam gremo. Kam je potrebno iti, ne kaj si želimo, kaj potrebujemo. In zato smo se prestrukturirali v zelo, zelo intenzivno investicijsko občino, naravnano, na črpanje nepovratnih kohezijskih sredstev. Tako se je tudi prilagodila kadrovska struktura. V občinski upravi se je prostovoljno
prosim, zamenjalo polovico mojih sodelavcev, še več kot polovico. Za vsakim, ki je odšel, je prišel boljši. In zdaj je tukaj, lahko rečem eno, neprebojna strokovna sredina, ki je pripadna, ki je delovna, ki hoče delati, ki je strokovna. In lahko rečem, da smo po znanju črpanja evropskih oziroma nepovratnih sredstev res, res v samem vrhu, kar je sva gazela, če se malo, pa to ni samo hvala. No. Mislim, da je prav, da se pove, da en župan ne more narediti več kot toliko. Z eno dobro, močno strokovno ekipo pa seveda premikamo meje mogočega. Torej, verjamem, da boste meje mogočega premikali tudi v prihodnje. Kakšni pa so vaši načrti za letošnje leto, torej tako osebno kot poslovno? V bistvu, ker je županovanje način življenja, je to vse povezano. Vesel sem res, da sem lahko v tej funkciji in da je to način mojega življenja, da se lahko pogovarjam z občani in ne tako, da oni mislijo, ko bom zaprl vrata, smo že vse pozabili. Da se res nekaj zgodi. In ko vidiš občana, ki je praktično včasih nemočen in mu samo eno malenkost lahko pomagaš in povzročiš ene solzne oči v tem občanu ali pa občanki, je res občutek zadovoljstva neizmeren. In samo tako bi rad nadaljeval. Tiste velike stvari se same po sebi vidijo. Stvar je pa v majhnih stvarih. Se pravi, sreče je v majhnih zadevah in ko res malenkosti premikaš v dobro posameznika, je seveda zadovoljstvo visoko. Želimo delati, spodbujati zelo visoko raven prostovoljstva, predvsem na področju trajnostne oskrbe starejših. Vemo, da imamo pri nas skoraj 25% starejših nad 65 let v naši občini, ki želijo, zaslužijo in pričakujejo nadstandardno obravnavo. In na tem področju delamo zelo intenzivno, tudi v smislu dolgotrajne oskrbe, kot sem že rekel, in medgeneracijskega druževanja in tako naprej. Izzivov ne manjka dejansko. Gremo, ko smo na koncu enega, imamo že pripravi dva druga. Vse pa povezujemo z strategijo. Če imamo 1 evro, iz tega hočemo narediti 3 do 5 evrov vrednosti. Se pravi črpanje, kjer je to možno. Vaše besede so res navdihujoče, no, ampak za konec bi pa prosila za eno lepo misel za naše gledalke in pa gledalce. Ja, govorili smo o vzgoji otrok, to je naša prihodnost in bodite svetu zgled svojim otrokom. Gospod Stanovnik, kratko in jedrnato, ampak verjamem, da zelo poučno. Najlepša hvala za obisk v studiju in pa obilo uspehov še naprej. Hvala lepa, enako. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej in lep preostanek večera želim.